Današnji intervju s skupino Ice on Fire nadaljujemo, kjer smo končali zadnjič, Amadej pa je z mano, zdravo. Živjo, živjo, lepo zdrav. Nadaljujva tam, kjer sva končala, namreč dejal sem takrat, da pišejo video, se nadaljuje. In vidim, da se zgodba res nadaljuje. Tako, ja, nekako prvi videospot je pokazal eno stran medalje, kaj se je tam dogajalo. Drugi videospot pa prikaže drugo stran medalje, mogoče malo bolj realno stran medalje videospota in se potem na koncu zgodbo skupaj pripete. Torej, v tem delu ven iz psihiatrije in ne vanjo. Tako, ja. Mislim, dva sta poslala ven, a ne, ampak potlej pa vsi vemo, kakšen je realni svet, a ne. Dost fucked up in je tist in ta reveža, ki sta poslana ven v svet, dost hitro se odločita sama prostovoljno, da ima to ne ugaja in zbežite nazaj not. A ne. Očitno je tam bolj varno. Ja, očitno, ja. To bi nekak cilj prikazal. In malo manj noro kot zunaj. Ja, ja, točno, točno. Se na koncu zgodi osvoboditev vseh? Ja, na koncu se zgodi osvoboditev vseh in celo tista naša predraga sladka novinarka se na koncu tukaj osvobodi, da se tudi ona prostovoljno odloči in ostane tam, zbere ljubezen v nori psihiatrični bolnišnici. 5. maja pa priplešete z albumom Pleši. Tako je, komaj čakamo. Videli so early bird karte, so šle, so prav polovico kart za Ortobar je bilo zelo razprodanih, tako da gre ful dobro. Da kdor še nima karte, ne obavi. Do takrat bomo pa še zihar še kakšen komad, pa kakšen single poslali. In eden izmed teh je tudi milijone slik, ki ste ga poslali sedaj. Tako, tako. Taj tak najbolj, eden izmed najbolj resnih tem na albumu. In z njim sporočate, da je okej, če kdaj nisi okej. Tako, ja. Si tak, to je najkrajše sporočilo, kakor ga lahko prinesi. Pač je sama inspiracija, bil pa tako, kot tam v PR-u piše, pravi, napad panike, ne. Spraševanje v smislu, ker se dogaja se situacije, kjer trenutno mladi, ali pa ne več toliko mladi, se samo pač sprehajaš in se samo vprašaš, od kje se je kakšna situacija, se je polna zgodla in si zelo počutiš se lahko zelo nemočen, ampak tu je se ti in to je glih to sporočilo, da tega bo vse več, tako da se moramo navaliti s tem živir. Očitno prihaja zombijevstvo. To ne vemo, no, to jaz ne bi rekel, ampak je pa, če bomo skup držali pa se pogovarjali z drugim, bo pa ful lažje. Takrat verjetno ne bomo videli milijone slik. Ne, takrat bomo videli samo milijone neprijaznih slik obrazov, ki niso te klusne. Bova pa sedaj milijone slik poslala tudi v naš radijski eter. Se jih bo pojavilo toliko ali kakšno manj? Ja, jaz upam, da se bo še kakšna več. Milijone slik plava v glavi, spominov krik, spet me lovi. Milijone idej o njemu in o njej, če zamižim, če spat si želim. Vse bolj tresoče te ljubavi, prepozno je, že padam skozi zid. Šel za me, jo obdla za žene, vso močjo ujame, jo temo. Z drugim težka skala je na mojih prsih, odpiram usta, da mene zaduši.